okviru Evropskega partnerstva za inovacije smo v podjetju Interkorn vodilni partner projekta Okoljsko učinkovita kmetijska pridelava koruze in pšenice na vodovarstvenih območjih. V projektu sodelujemo z naslednjimi partnerji: Žipo Lenart d.o., Kmetijsko-gozdarski zavod Maribor, Kmetijski inštitut Slovenije, NLZOH Maribor, Pro Futurus d.o.o., Biotehniška šola Rakičan, Kmetijstvo Črnci, KG Primož Titan, KG Daniel Puhan in KG Marko Fašalek. Projekt se izvaja od leta 2018 v šestih polletnih paketih in se bo zaključil decembra leta 2021. Trenutno se nahajamo na polovici projekta, kjer so že vidni prvi rezultati. Če se vrnemo na izhodišče in začetek projekta, glavni praktični problem projekta predstavlja pretiran vnos živinskih in mineralnih gnojil na kmetijske površine, ki lahko povzročijo onesnaženje okolja, še posebej na ranljivih vodovarstvenih območjih. Problem so predvsem nitrati, ki se v povečanih količinah dežja izpirajo v podtalnico. V praksi to pomeni, da je potrebno omejiti vnos živinskih in mineralnih gnojil na vodovarstvena območja, kar pa posledično negativno vpliva na konkurenčnost kmetijske dejavnosti na teh območjih. V okviru projekta posebno pozornost namenjamo ukrepom za zmanjšanje izgub dušika v zrak in predvsem ukrepom za preprečevanje izpiranja dušika v podtalnico. V projektu proučujemo in preizkušamo sodobne načine gnojenja s stabilizatorjem dušika, s membranskimi dušikovimi gnojili in ostalimi počasi delujočimi dušikovimi gnojili, ter zatiranje plevela, česanje in okopavanje in predstavljamo trende na področju tretiranja semen, s čemer bodo ob upoštevanju vseh omejitev in priporočil pridelave na vodovarstvenih območjih zagotovljeni ustrezni donosi koruze in pšenice. Posledica razvitih rešitev bodo manj onesnaženi vodni viri in manjši izpusti toplogrednih plinov. Projekt je zasnovan na treh tipih poskusov. Prvi tip je okoljsko učinkovita uporaba dušikovih gnojil na vodovarstvenih območjih. Pri prvem tipu poskusa preizkušamo dodatek stabilizatorja dušika N-Log. Dodatek se lahko uporablja skupaj z gnojevko, pred aplikacijo mineralnih gnojil ali skupaj z nanosom herbicida. Za učinkovito delovanje stabilizatorja dušika je potrebna vlaga, kar je edini omejitveni dejavnik za učinkovito delovanje. Glavni namen dodatka je, da preprečuje izgube dušika z mehanizmom delovanja aktivne snovi nitrapirina, ki ohranja dušik dlje časa v amonijski obliki in inhibira delovanje bakterij, ki pretvarjajo amonijski dušik v nitritno in nitratno obliko. V naših poskusih preizkušamo tudi vpliv časovne aplikacije N-Loka skupaj z gnojevko ali skupaj z dodatkom herbicida. Drugi tip poskusa se imenuje alternativne metode zatiranja plevelov. Pri drugem tipu poskusa s sodobnimi okolju prijaznejšimi načini zatiranja plevelov preizkušamo tri načine zatiranja plevelov. Prvi način je, kjer preizkušamo polni odmerek herbicida, drugi način je, kjer preizkušamo polovični odmerek herbicida skupaj s mehanskim zatiranjem in tretji način je le mehansko zatiranje. Tretji tip poskusa se imenuje sodobne biološke metode tretiranja semen. V okviru tretjega tipa poskusa izvajamo poskus, kjer poleg komercialnih pripravkov semenski material razkušujemo oziroma tretiramo z biološkimi pripravki. Glavni cilj projekta je torej zmanjšanje onesnaženja vodnih virov in zmanjšanje izpustov toplogrednih plinov v okolje. Na podlagi dosedanjih raziskav smo prišli do naslednjih rezultatov. Varovanje okolja in podtalnice lahko učinkovito izvajamo z uporabo stimulatorja dušika N-Log. Dosedanji poskusi aplikacije stabilizatorja N-Loka kot dodatek k herbicidom so pokazali obetajoče rezultate. Gnojilni poskusi so bili do sedaj izvedeni na koruzi in pšenici na treh lokacijah in izkazalo se je, da uporaba pripravka N-Log omogoča doseganje večjih pridelkov. Pri koruzi so bili v primerjavi s kontrolnim obravnavanjem pridelki suhega zrnja v povprečju večji za 669 kg na hektar. V
Pri tem je potrebno poudariti, da se je način aplikacije, ko je bil en lok dodan k herbicidu, izkazal za podobno učinkovitega kot inkorporacija pripravka v tla tik pred setvijo koruze. Po letošnji žetvi pšenice je bil povprečni pridelek 7 ton na hektar. Največji pridelek je bil v tretjem obravnavanju, kjer je bil pridelek 7,5 ton na hektar. V tem obravnavanju je bil stabilizator dušika en lok dodan k herbicidu, dognojevanje pa je bilo upravljeno s tremi obroki kana. Ugotovili smo, da vrsta gnojila kan ali KDG bistveno ne vpliva na pridelek, vpliva pa dodatek stabilizatorja dušika en lok. Ob dodanem stabilizatorju dušika je bil končni pridelek večji v povprečju za 480 kg na hektar. Pri alternativnih metodah zatiranja plevelov so dosedanji rezultati pokazali, da je uporaba polovičnega odmerka herbicida skupaj z uporabo česala podobno učinkovita kot uporaba polnega odmerka herbicida. Največji pridelek je bil pri prvem obravnavanju, kjer je bil uporabljen polni odmerek herbicida. Pridelek pšenice je bil 7 ton na hektar. V drugem obravnavanju, kjer je bil uporabljen polovični odmerek herbicida, skupaj z mehanskim zatiranjem je bil pridelek nekoliko manjši kot pri prvem obravnavanju. Pridelek je bil 6,3 toni na hektar. Najmanjši pridelek je bil v tretjem obravnavanju, kjer je bilo uporabljeno le mehansko zatiranje plevelov s česalom. Tudi pri koruzi je pridelek sledil po naslednjem vrstnem redu. Najvišji pridelek, 13,8 ton na hektar, je bil stehtan pri obravnavanju s polnim odmerkom herbicida. Sledilo je obravnavanje s polovičnim odmerkom herbicida in mehanskim zatiranjem 13,7 toni na hektar in najmanjši izmerjen pridelek 10,5 ton na hektar ob popolni odsotnosti herbicida. Poskus s sodobnimi biološkimi metodami razkuževanja semenskega materiala se izvaja na dveh lokacijah, in sicer na KG Danila Puhana in na KG Marka Fašaleka. Lansko leto so na vsaki kmetiji posejali 4 različna obravnavanja, kjer je bilo seme pšenice in koruze različno tretirano. V prvem obravnavanju smo uporabili aktivno snov alicin, ki je naravni fungicid. Zraven smo dodali še izvleček iz alg kot rastni stimulator. V drugem obravnavanju smo uporabili seme tretirano z bakterijo Bacillus subtilis, ki deluje kot preventivni fungicid. V tretjem obravnavanju smo seme tretirali s komercialnim fungicidom ter dodatkom rastnega stimulatorja na osnovi mikroelementov. Četrto obravnavanje je bila kontrola, kjer je seme bilo tretirano le s komercialnim fungicidom. Rezultati dosedanjih poskusov so pokazali, da ni večjih razlik med pridelki, kar pomeni, da so ekološki pripravki podobno učinkoviti kot kemični pripravki. V drugem obdobju projekta bomo nadaljevali z raziskovanjem sodobnih agrotehnoloških ukrepov, ki bodo v prvi vrsti varovali okolje in vplivali na racionalnejšo in učinkovitejšo rabo naravnih virov. Prav tako pa je projekt usmerjen k ohranjanju kmetij in izboljšanju njihove konkurenčnosti. Končni rezultati projekta bodo pripomogli k manjšemu izpiranju dušika v podtalnico, kar bo pripomoglo k varstvu okolja. Projekt je naslovljen in namenjen večjemu številu uporabnikov, najbolj pa kmetom, ki lahko izboljšajo tehnologijo pridelave. Kot vodilni partner projekta se trudimo, da vzdržujemo dobre komunikacijske odnose z ostalimi partnerji, poskrbimo za redne sestanke in sprotno obveščamo partnerje o vseh aktualnih zadevah. Na tej prosojnici smo strnili misli in argumente partnerjev projekta. Kmetovalec Marko Fašalek iz Lastomercev iz občine Gornja Radgona pravi: V prihodnosti bi za tretiranje semena lahko uporabljali ekološke pripravke, ki so okolju prijaznejši in manj nevarni kot kemični pripravki. Ravno tako je tudi rokovanje in delo z njimi enostavnejše. Ekološki pripravki imajo zagotovo potencial za uporabo v prihodnosti. Timotej Horvat z KGZS Maribor je mnenja, da bo projekt po dosedanjih rezultatih pripomogel k učinkovitejšemu gnojenju in s tem tudi višjim pridelkom na vodovarstvenih območjih. Pripomogel bo prav tako k manjšemu izpiranju dušika ter kontroliranemu delovanju.
Na tej prosojnici pa so predstavljeni kontaktni podatki podjetja Intercorn. Za vsa vprašanja smo vam na voljo na telefonski številki oziroma nam pišite na elektronski naslov. Vabljeni tudi k ogledu spletne strani. Hvala za vašo pozornost.